Dobrodošel v dnevnem podkastu, kjer raziskuješ najpomembnejša vprašanja življenja skozi misli in nauk starih stoikov, kot so Seneka, Epiktet in drugi. Vsak dan ti prinaša novo lekcijo o življenju, prilagojeno za človeka v modernem času. Današnja stoična misel je od Epiktet, razprave. Za začetek, ne pusti, da ti sila vtisa odnese. Reci ji, počakaj malo, da vidim, kdo si in odkot prihajaš, dovoli mi, da te preizkusim. Konec citata. Sledi kratka razširitev te misli za modernega človeka. Epiktet nas v tem citatu poziva, da ne dovolimo, da nas prvi vtis nečesa takoj odnese. Namesto tega nas spodbuja k premisleku in analizi. Predstavljajte si, da ste naleteli na nov izdelek, ki obljublja, da bo rešil vse vaše težave. Prvi vtis je močan. Morda se počutite, kot da morate takoj kupiti ta izdelek. Toda Epiktet nas opominja, naj rečemo počakaj malo. Poglejte bolj natančno. Kdo je proizvajalec tega izdelka? Kakšni so njegovi motivi? Ali je izdelek dejansko tako dober, kot se zdi na prvi pogled? Enako velja za informacije, ki jih slišimo ali beremo. Ne smemo tako sprejeti vsega, kar slišimo, kot resnično. Namesto tega moramo preveriti informacije, jih analizirati in raziskati, preden jih sprejmemo za resnične. Tako kot pri izdelku, tudi pri informacijah ne smemo pustiti, da nas prvi vtis odnese. Moramo jih preizkusiti, preveriti njihovo verodostojnost in se prepričati, da so resnične. Kot pravi Seneka, nič ne osrečuje toliko kot ljubeča in zvesta prijateljstva. Zato podeli to epizodo z nekom, ki ti je blizu in ne pozabi slediti podcastu, da boš lahko obveščen, ko bodo objavljene nove epizode starih modrosti stoikov. Želim ti polno preizkušenj in poguma v tem dnevu.